tem območju nekako s sodelovanjem z Telekomom Slovenije se širi optično omrežje. V naši občini smo prvič dobili optiko tam leta 2016-2017 in sicer v treh vaseh v okolici centra, Vitomarci, Derbetinci in pa Hvaletinci. Tako da potem zdaj vsako leto nekako poskušamo razširiti nekaj optičnega omrežja. Mi nekako vedno, ko delamo ceste, zraven polagamo cevovode in tako nekako sodelujemo, da je potem vsem lažje. Tudi tukaj smo nekako v sodelovanju v tla v bistvu polagali tudi cevovod in pa valjanec za bodočo javno razsvetljavo, kajti ko enkrat že nekaj razkopano, se nam zdi najboljše, da pač se čim več, koliko se da, nekako da razmišljamo v prihodnost, položimo v zemljino.